tržaškem partizanskem pevskem zboru Pinko Tomažič poje veliko žensk. Za vsako pevko je ženska svojo posebno življenjsko zgodbo. V naši sredi imamo študentke, vzgojiteljice, učiteljice, profesorice, uradnice, pravnice, psihologinje, medicinske sestre, gospodinje, učiteljico kekljanja, kulturno in politično angažirane delavke, igralke, mamice in babice. V imenu vseh nas bo tokrat spregovorila po duhu najmlajša pevka, upokojena učiteljica iz Trebč, Anica Kralj. Prisluhnimo ji in seveda živel 8. marec! Po končani vojni sem jaz imela 11 let. To se pravi, hitro nismo praznovali takrat 8. marca, vsaj da se jaz spomnim ne, ampak se je začelo nekaj let pozneje in to je bilo potem letni praznik žensk, takratnih AFŽ, tako je bil naziv ženske organizacije. In ja, mi smo imeli samo kulturni praznik, to se pravi, da smo imeli v Ljudskem domu kulturni spored, sicer otvoritev kot vedno godba tukaj pri nas in govor, ki je imela ali kakšna domačinka ali je prišla kakšna gospa oziroma tovarišica iz federacije, iz Trsta, ali pa gospa tovarišica Katra iz občin in ja, te pač so bile vse te ženske, ki so bile pač v glavnem odboru v Trstu. In kulturni program, kot sem rekla, je bila godba, govor in izključno učenci, mi takratni, osnovnošolci, ki smo imeli naš program. Dokler so bile tukaj učiteljice, prve učiteljice po vojni, sicer Maverjeva in Žigonova iz Ljubljane, to smo imeli vsakodnevne, poleg šole, vsakodnevne sestanke in vaje in vse to se pravi, da smo bili že takrat v celodnevni šoli do večera in smo se tudi pripravljali na vse te stvari. Pozneje pa, ko te naše učiteljice, ki smo jih tudi imenovali tovarišice, ne učiteljica, je to njihovo vlogo prevzela domačinka, ki je po pustnem rajenju začela z vajami za 8. marec. In seveda smo bili vsi otroci osnovne šole vključeni v 8. marec. In to, bi rekla, traja še danes, zato ker tudi naše učiteljice oziroma šolska populacija v Trebčah nimamo nikoli problema, seveda treba je to vprašati prej, da si oni dajo program in tako dalje in tako naprej in še zdaj, še vedno gre to naprej. Zdaj v tem času je malo zaustavljena vsa zadeva, ampak drugače je pa, da gre. Spet moram začeti pri mojih otroških oziroma mladih letih, ko sem bila vedno vključena v katerem zboru prej v cerkvenem, potem prej v pionirskem pravzaprav, potem cerkvenem, potem v Primorcu in nazadnje smo na pobudo predsednika oziroma pevovodje Oskarja Kludera smo se pridružili partizanskemu pevskemu zboru in to se je zgodilo na manifestaciji oziroma kakšna obletnica mogla biti spomenika v Gonarsu. Tam smo se po proslavi ustavili pri mizi in začeli smo prepevati, seveda, partizanske pesmi, narodne in Oskar pravi, ja, pupe,
kaj ne bi lahko to vi prišla k partizanskemu pevskemu zboru. In tam smo malo tako pomislili, potem smo videli, da je to obvestilo šlo tako malo naprej. In zgleda, da je bilo treba tudi pri partizanskem pevskem zboru prej to poskusiti, ali bojo sprejeli ženske ali ne. Zgleda, da je šlo vse lepo in tako sem še danes tam, no. Časi so se spremenili, v letih so se spremenili, ampak ne 50 let. Vidimo, da iz leta v leto se tako hitro čas spreminja, da človek skoraj ne ve, kaj bi svetoval mlajši generaciji. Zato, ker mi izhajamo vedno iz tistega našega časa, ko je bilo treba močno udariti. Zdaj je pa potrebna pozornost, sodelovanje in biti vedno budni. Biti vedno budni in če je mogoče sodelovati. Sodelovati, ker če te ni, te ni. V današnjem času je, če govorimo o enakopravnosti, saj ženska ima zelo dosti, je pridobila veliko pravic, vendar ne moremo reči, da je čisto enakopravna z moškim, posebno v visokih, če gledamo na te visoke sloje, na razne take, ki bi rekli, zahtevne družbe ali ustanove, ali kaj, ki z isto lahkoto bi naredila ženska isto stvar, ampak zakaj ne, bo povedal čas. Čez nekaj let bomo videli, kako bo šlo naprej. Ne? Vsekakor ženske imajo veliko več možnosti in tudi ne svobode, ampak če se malo bolj stresejo in se neč udarajo po mizi, ima skoraj lahko, da pridobijo dosti več.